Občina Slovenske Konjice se v sklopu dneva odprtih vrat v občinah priključuje akciji Odprta vrata, ki je v številnih občinah po Sloveniji potekala 14. februarja letos že tretjič zapored. Skupno akcijo občine želijo opozoriti na številne dobre in uspešne projekte slovenskih občin ter pokazati napredek, kateremu smo priča v letih od reforme lokalne samouprave. Občine so tiste, ki vodijo in usklajujejo lokalni razvoj, ki skrbijo za večino zadev, pomembnih za njihove občanke in občane. V časih, ko smo obkroženi z negativnimi novicami, je po našem prepričanju čas za pregled in ogled dobrih in uspešnih lokalnih projektov in dobrih praks. Občina Slovenske Konjice je tako v petek 14. februarja 2014 v dopoldanskem času odprla vrata centralne čistilne naprave Slovenske Konjice na Prežigalu. Prav lepo zdrav, še enkrat v mojem imenu. Gospod župan je nekako šel v stik z temi dogodki, da želimo tudi najnovejše pridobitve v Slovenskih Konjicah nekako predstaviti vsem našim uporabnikom. Kot veste, smo v lanskem letu, pravzaprav 12.11. začeli s poskusnim obratovanjem te naprave moči, če se tako izrazim, 14.000 populacijskih enot, kar pomeni, da bi se morala v Konjicah kar rodnost povečati, da bi te kapacitete zapolnili. Bo kar nekaj prostora. Vsa investicija, vse to, kar vidite danes tukaj, na tem področju je bila ovrednotena oziroma je dosežena brez upoštevanja davka na dodano vrednost 4,5 milijone. Kanalizacijsko primarno omrežje je bilo zgrajeno, je v fazi pridobivanja uporabnega dovoljenja, je v vrednosti 3 milijone in pa kanal proti Bezini nekaj manj kot 400 tisoč evrov. Skupaj vrednost malo manj kot 8 milijonov evrov brez DDV-ja. Od teh sredstev je nekaj več kot 7 milijonov bilo pridobljenih, uspešno pridobljenih na koheziji. To so strokovne službe občine Slovenske Konjice se uspešno potegovale in to dosegle. Razliko je pa morala poskrbeti in za DDV pa občina. Tega zneska okrog 2 milijona evrov. Ker je pač danes taki dan, vas bomo popeljali skozi tiste, bi rekel, od vhoda do izhoda, da bomo videli, kaj je tisto, ko smo doma slabe volje ali pa ko smo veseli, ko nekaj naredimo, pa spustimo skozi WC školjko, kam vse te stvari pridajo, kaj se s tem blatom dogaja in kako ga je treba urediti, da bomo lahko rekli, da imamo reko Dravinjo, bom rekel, malo bolj čisto. Za čiščenje odpadnih voda mesta Slovenske Konjice z bližnjimi naselji je bila v letu 2013 zgrajena centralna čistilna naprava Slovenske Konjice. Pogodbena vrednost investicije je v neto znesku 7 milijonov 932 tisoč 394 evrov, od tega centralna čistilna naprava Slovenske Konjice 4 milijone 474 tisoč 929 evrov, ostalo so kolektorji. Od vseh potrebnih sredstev je Evropa preko kohezijskega sklada prispevala nekaj več kot 7 milijonov evrov. Velikost centralne čistilne naprave na Konjiškem je 14.500 populacijskih enot. Poleg komunalnih odpadnih voda se bodo na tej napravi čistile tudi industrijske odpadne vode industrijskih onesnaževalcev. Tehnologija centralne čistilne naprave zagotavlja 3-stopenjsko čiščenje v skladu z okoljskimi zahtevami. Mehansko čiščenje, kar pomeni odstranjevanje suspendiranih snovi, peska in maščob, biološko čiščenje organskega onesnaženja, to je čiščenje ogljika, dušika ter fosforja, suspendirano biomaso v sekvenčnih bioloških reaktorjih, skrajšano SBR tehnologija in v 3. stopnji čiščenja dodatno izločanje dušika in fosforja. Odvod očiščenih vod je reka Dravinja. Rezultat čiščenja odpadnih vod je očiščena voda, ki odteka v okolje, ter nastali mulj, ki se ga iz procesa izloči, zgosti ter dehidrira na centrifugi in preda prevzemalcem v končno obdelavo, sežig, kompostiranje in anaerobno obdelavo. Proces čiščenja je avtomatsko voden s pomočjo računalnika, izbrana tehnologija zagotavlja visoko učinkovitost čiščenja tudi pri nihanju vhodne obremenitve. Vidite tudi, tako kot je bilo rečeno, da še niso izključene greznice. Ta del se bo šele zdaj spomladi začel izvajati, vsak doma pri svoji hiši in zato tudi neke gošče prave zdaj še v tej vodi ni. To je v bistvu vsebina, ki priteče iz zadnjega prekata, iz greznic, ko pa vemo, da je le voda, ni pa nekih mehanskih vsebine še. V teh bazenih se občasno potem izvaja tudi prezračevanje, se pravi dodajanje kisika, da poteka aerobna razgradnja ob prisotnosti kisika.
ko bakterije te organske snovi razgradijo in potem nastane blato. Blato se potem, zdaj vam ga niti ne moremo pokazati, ker ga še takega ni, blato se bo potem posnemalo, odvečno blato se bo tam na drugi strani, tamle, ko vidite ta okrogli del, je prostor, kjer se to odvečno blato začasno skladišči. Potem pa v nadaljevanju pa si bomo pogledali, kako to blato se bo obdelovalo. V glavnem zdaj sta v funkciji dva bazena, ko bo, se pravi, kapaciteta več zasedena, ko se bomo približevali tem 14.000 enotam, kot je čistilna naprava zgrajena, bojo postopoma v funkciji vsi bazeni. Te obdelave se izvajajo šaržno, to pomeni, da se najprej polni bazen, se obdeluje, se zrači, postopek poteka, odvisno od tega, koliko vod tudi prihaja, tako se potem tudi ta čas lahko je daljši ali pa tudi krajši in seveda se vse te stvari kontrolirajo, kvaliteta vode, kakšen je učinek postopka čiščenja, da potem voda, ki odteka tam v bližini, ko smo videli tudi vstopno črpališče, pa potem voda tudi odteka v reko Dravinjo očiščena, kakšna je kvaliteta te vode. Učinek čiščenja na čistilni napravi se pričakuje, da bo seveda več kot 90%, 95–97%. To pomeni, da v bistvu voda, ki bo šla iz te čistilne naprave v vodotok, seveda bo ustrezala vsem parametrom, kot se zahtevajo v skladu z zakonodajo za izpust v vodotok. Če mogoče omenim še to, zdaj vsi plačujemo okoljsko dajatev zaradi onesnaževanja okolja, zaradi obremenjevanja z vodo. Vsi poznate, da na položnici imamo letno okrog 26 € ta strošek na osebo. Tega stroška v nadaljevanju ne bo več oziroma bo zmanjšan za ta učinek čiščenja. Ko se bo tu zdaj učinek pokazal 95%, bomo to seveda toliko manj tudi okoljsko dajatev zaradi tega, ker bomo okolje manj obremenjevali, tudi manj plačevali. Seveda pa bomo dobili vsi na položnicah novo postavko, sicer čiščenje, ker te stroške delovanja čistilne naprave pa bo seveda potrebno na ta način tudi pokriti. Te naprave se dejansko načrtujejo na takšnih lokacijah, da so pasovi okrog, da ni poselitve. In tudi nekako, tako kot velja za odlagališče, sicer mi smo ga zdaj tudi, smo v postopku zapiranja, so neki 500-metrski pasi, v katerih naj hiš ne bi bilo. Kot je kolegica povedala, tu von bo, to je zagotovo, ampak če boste vi tam dol stal, pa tudi če bo močen veter pihal, bi ga morda zaznali. Tako da zdaj, če bi pa nekdo tule prišel hišo zgraditi na 50 metrov, bi ga pa bilo zagotovo motilo. No, jaz mislim, če bi bil to takrat smrad, ne bi dal, ne, to pa ne. Pa da bi ga tudi v mesto preneslo. Ne, to pa ne, gledajte, ker bakterije pa ravno kontra dela, ne. Bakterije, ta amonijak pa to prežvečijo, po domače povedano, in se zmanjša. To je isto, če pravilni postopek, smradu naj ne bi bilo. To je tisto anaerobno vretje, to je čista kemija, po domače povedano. Glavni posamezni objekti oziroma tehnološki sklopi funkcionalne celote so vhodno črpališče odpadnih vod s sprejemom gošč iz greznic, biološki bazen, upravna tehnološka stavba, zalogovnik blata in ostali pomožni objekti. V oktobru 2013 je bil s strani Upravne enote Slovenske Konjice opravljen tehnični pregled za centralno čistilno napravo Slovenske Konjice in izdana odločba o enoletnem poskusnem obratovanju. Za izvedbo poskusnega obratovanja in začetek rednega obratovanja je potrebno na kanalizacijski sistem, ki se zaključuje s centralno čistilno napravo, priključiti vse obstoječe priključke in sekundarne kanale in pozvati vse lastnike objektov, ki se bodo morali priključiti na novo zgrajene kolektorje. Pomembno je, da vsi uporabniki v čim krajšem času izključijo svoje greznice. Za dosego končnega cilja, to je 95% priključenost na kanalizacijski sistem s centralno čistilno napravo, je potrebno zgraditi še sekundarno kanalizacijo, ki je v fazi projektiranja s strani občine Slovenske Konjice kot naročnika projekta.